agencije Patriot so v decembru organizirali prvo delavnico barmenstva, ki je vedno bolj priljubljena in iskana spretnost v gostinstvu. Mladi so se seznanili z osnovami miksologije in se naučili uporabe različnih pripomočkov in sestavin za pripravo koktejlov. Delavnico je vodil izkušeni barmen Aleksandar Čerčinovič. Pridobivanje in razvijanje različnih spretnosti in kompetenc v sklopu neformalnega izobraževanja je v sedanjih časih negotovosti in hitrih sprememb na trgu dela zelo pomembno in mladi na Konjiškem se tega zavedajo. Ekipi Mladinskega centra Dravinske doline se je pridružila Darija Komeda, ki prihaja iz mesta Sumi iz Ukrajine. V Slovenskih Konjicah bo v sklopu programa Mladi v akciji, ki ga financira Evropska komisija, ostala eno leto. Darija je diplomantka aplikativne psihologije in angleškega jezika. V preteklem letu je v Centru ekološke in naturalistične umetnosti mladih v mestu Sumi vodila psihološki klub oziroma svetovalnico za otroke. V Mladinskem centru Dravinske doline bo poleg sodelovanja v že obstoječih projektih izvajala tečaj ruskega jezika in zanimive delavnice pozitivne psihologije. V MC Patriot je v sklopu aktivnosti mladih ambasadarjev medkulturnega dialoga in programa Mladi v akciji, ki ga financira Evropska komisija, nova evropska prostovoljka Darija Komeda predstavila svojo državo Ukrajino. Spoznavanje drugih kultur po svetu je vedno dobrodošlo, saj na tak način ljudje in njihove navade, tradicionalne jedi in lokalne znamenitosti pridejo bliže do nas, odpirajo se nam širna obzorja in spoznavanje sveta kar iz domačega naslanjača. Za obiskovalce je Darija pripravila slikovno predstavitev Ukrajine in jim predstavila še njihove tradicionalne vzorce vezenin. Obiskovalci so lahko poskusili nekaj tipičnih jedi in pijač iz njihove bogate kulinarične ponudbe. Najbolj so posegali po varenikih, jedi iz kvašenega testa, podobni palačinkam oziroma polnjenim žepkom z gobami, lahko pa so tudi z drugimi nadevi in se sladkali s kompotom.